Pseudonim mi je Stefano Luka. Verjetno me že poznate iz različnih časopisov, revij in podobno. Danes bom pa vam smrtnikom pokazal, kako postati fotograf. Seveda, najprej rabite fotoaparat oziroma fotoaparatus. Nato se pa lahko menimo naprej. Korak ena. To je fotoaparat, to je pa objektiv. Če želite imeti fotoaparat, morate imeti čim bolj dolgi in veliki objektiv. Ta je dolgi kot moj kurac. Šalim se. Moj je sicer manjši, ampak to je pa vseeno dolgi objektiv. Korak dve. Za fotografijo ni treba imeti smisla za fotografijo. Torej, veliki fotoaparat, veliki objektiv, veliki fotograf. Ljudje morajo vedeti, da ste fotograf, zato vedno, ko se fotografirate, se fotografirajte s fotoaparatom in jih dajajte povsod, da bojo ljudje vedeli, da ste ja fotograf. Korak tri. Pravi fotograf nikoli ne fotka normalne fotografije. Vedno mora biti neki levo ali desno ali gor ali dol. V glavnem komplicirajte, ker takrat fotografija dobi dušo in zgodbo in bo takoj boljši in bo super. Nasvete vam da Stefano Luka. Ne kar nekdo. Torej, upoštevajte. Jaz vedno, ko fotkam, fotkam bejbe. Zakaj? Ker se pol vedno dam do z njimi. Kar nas pripelje do četrtega koraka. Bejbe dajajo fotografom. Ne tistim pusjem, ko fotkajo naravo ali ko eksperimentirajo z abstrakcijami. Dajajo tistim, ki fotkajo bejbe. Seveda, tako kot jaz. Ko fotkaš, moraš vedno delati kul poze, ker zgledaš bolj profesionalno. In pol si tudi bolj privlačen ženskam, seveda. Kot pička pa spet ne smeš tam stati. Poznam takšne. So pač pičke. To. Dobro! Jaz sem se za Stefija že takoj zagrela. Všeč so mi te njegove poze. Kako se je on nastal zridko? Res mi je hud. Jaz se ne morem zadržati in kdaj med snemanjem kar obnemim. Obnemim v Stefija. Ja, Stefi, a ne da ni skrivnost. Da sva se dala dol že po prvem fotoshootingu. Ja, to. Peti in zadnji korak. Ste na fešti, private partyju, koncertu in zagledate žensko s fotoaparatom. Takoj idejte svoj dolgi objektiv, da ga sproba. Ampak pozor, naredite to čim prej, ker jo bodo drugače drugi fotografi napadli kot mrhovinarji. In pol se več ne splača. Takrat je najboljše, da si najdete enega fotografa, ki pozira kot pička in ga izkoristite za eno noč. Z vami sem bil Stefano Luka. Hvala lepa. Če še vedno gledate in ste tip, ste verjetno gej.